Včerajšnja razprava o finančnih načrtih občine je bila ena najkrajših doslej, saj je imel pripombe le en svetnik. Med drugim, da je predvidena razprodaja občinskega premoženja v višini več kot 2 milijona evrov. To je 20% letnih prihodkov in to vemo, da ne bo nikoli realizirano. Tukaj se gre samo pač papir, vse prenese. Župan odgovarja, da imajo v industrijski coni v lasti približno 2 hektarja zemljišč, za nakup katerih se pogovarjajo s potencialnim vlagateljem. Če zemljo prodamo investitorju, da je to dobro naloženo. Prvič imamo na eni strani pričakujemo tam do 50 delovnih mest, na drugi strani prihodek iz prodaje tega zemljišča. Klarič je izpostavil tudi 10-odstotno zniženje sredstev za krajevne skupnosti ob enakem obsegu nalog. In pravi pa že treba vrčevati, na drugi strani pa gledamo, da želi sam zaposliti brez razpisa določeno osebo v svojem kabinetu za čas mandata, tako da je tukaj za čisto dvoličnost. V sodu države, ki neprestano zateguje pas, moramo pravzaprav deliti vsi občani. Za predlog proračuna je glasoval občinski svetnik, ki je tudi prvi mož ena od krajevnih skupnosti. Meni namreč, da je treba razumeti, da je denarja občinski malhi manj. Smo nekako dosegli, da se bo občina plačevala dejansko te storitve, knjigovodske storitve za krajevne skupnosti, kar je nekje 5%, dejansko dobimo vrnjeno pol nazaj. Proračun za leto 2016 je sicer težak približno 10,3 milijona evrov. Predvideno je tudi zadolževanje za 280 tisočakov.